Sloveniji imamo pravzaprav veliko srečo, kajti sistem je postavljen tako, da vsakemu bolniku, potem ko mu postavijo diagnozo, zagotavlja celovito zdravljenje. Seveda pa pri izvedbi tovrstnega zdravljenja na žalost prihaja tudi do zamikov, zlasti zdaj v času epidemije. In do teh kratkih stikov prihaja že v osnovnem zdravstvu, morda tudi na račun prepozne osnovne diagnostike, ki je pri odkrivanju krvnih rakov izjemno pomembna. Torej, krvni raki so zelo različni in dejansko je pri njih zelo pomembno, da jih pravočasno odkrijemo. Simptomi in znaki bolezni so pogosto zelo splošni in kadar ti predolgo trajajo, se pravi od utrujenosti do pogostejših okužb, do kakršnihkoli nepojasnjenih spontanih krvavitev, kadar vse to predolgo traja, je smiselno, da se čim prej oglasimo do svojega osebnega zdravnika. Na nek način pač poskušajmo priti do njega, danes so poti različne. Torej, če osebno ne uspemo, pa poskušajmo preko elektronskih sporočil, če gre za starejšega bolnika, naj mu pomagajo svojci, mlajši, ki to lahko, tako da pač čim prej pridemo do zdravnika in da se čim prej napravijo tudi laboratorijske preiskave. Osnovna krvna slika, ki jo praktično vsi poznamo od zdravnikov do bolnikov, je tista kraljica med laboratorijskimi preiskavami, najpogosteje uporabljena, ki nam zelo veliko pove in je smiselno, da jo seveda osebni zdravnik čim prej napravi in da na osnovi tega pove, ali je karkoli narobe, ali potrebujemo specialistično obravnavo, ali pa morda osebni zdravnik naredi še kakšno dodatno preiskavo in si potrdi, da morda z bolnikom oziroma z dotičnim človekom, ki je prišel do njega, ni nič hudo narobe. Tako da, če pa gre za krvno bolezen, se pa potem z napotnico takšen bolnik čim prej napoti v hematološko ambulanto. Lahko rečem, da tudi v COVID času naša ambulanta redno obratuje do večera, da imamo 3 do 4 ambulante, torej 3 do 4 zdravniki vsak dan delajo v hematološki ambulanti in pa dnevna bolnišnica, tako da vsak dan na našem hodniku zamenjamo vsaj 150 ljudi. Lepo so časovno razporejeni, v sedanjem času potrebujejo tudi PCT pogoj za pregled tisti, ki so pa kronični bolniki, ki so že na terapijah in tega ne morejo upoštevati, pa vsekakor z nekimi previdnostnimi ukrepi vsi pridejo tudi do hematologa. Tako da lahko rečem, da se zelo trudimo, da nihče od naših bolnikov ne ostane na cesti in da za vsakega poskrbimo, kolikor se da. Kakšna pa je bolezenska slika slovenstva na področju krvnih rakov v primerjavi s časom pred epidemijo? Je zdaj priliv bolnikov večji ali ti prihajajo v kasnejši fazi bolezni? Torej, lahko rečem, da dejansko opazimo pri krvnih boleznih nekoliko manjše številke, kot so bile pred COVID-om. Točno spremljam incidenco kronične mieloične levkemije že nekaj let in lansko leto je bila ta incidenca polovična od tiste, ki bi jo pričakoval, tako da sem enako prepričana, da se dogaja to tudi pri drugih boleznih. No, pač važno je ponovno, da če imate težave, da čim prej pristopite in da na nek način pridete do osebnega zdravnika in do laboratorijskih preiskav, ki vodijo potem naprej v ostale smeri in poti do specialistov.